Prav lepo pozdravljeni v oddaji Sledi korakov. V tokratni oddaji se bomo sprehodili skozi zanimivo življenjsko zgodbo našega tokratnega sogovornika, ki naju gosti v svoji hiši, Alojza Miklavčiča. Alojz, živjo. Srečno. Midva sva posnela že kar nekaj televizijskih oddaj, še v času ETV-ja, pa mogoče tudi kak članek za Zasavca še nekoč. Torej, poznava se že kar precej let, bolj po tej športni plati. Malce so pa povezana tudi s Hrastnikom. Moja mama je Hrastničanka. Vi pa ste živeli res tiste najbolj zgodne mesece, ne, v Hrastniku. Mislim, da 3 mesece samo. 3 mesece, ja. No, kako je to bilo? Kakšna družina sploh pravzaprav je vaša? Moj oče je bil takrat, v tistem času je bil zidar. Mama pa pletilja. In mama je v bistvu doma pletla, to so bilo pač tisti čas, ko mi ne že spodne hlače, holahopke, ne današnje, ne, štrika, ne, pa tako. To je pripomogla pač družinskem proračunu, ne. Ja, več. Oče je bil pa? Oče je bil pa steklarni zaposlen kot zidar. Ampak drugač pa njegov rod prihaja pa iz Zagorja, če se ne motim, ne? Ja, no, njegov oče je Dolenc. Čisti Dolenc, drugač. Je pa živel v Tujin, v Duisburgu, in gor je bil moj oče tudi rojen. Torej v Nemčiji je rojen. Ja, v notranjem spajanju. Iz Nemčije pa potem? Tukaj v Zagorje, na Kozino nas je takrat reklo. Zdaj je v Levstekova ulica in tam je oče kupil parcelo, grunt parcelo, ne vem, kako bi rekel s njim. In na tistim tam so živeli, ne. Ta parcela je pa razdeljena zdaj nekako na 4 dela, ne. Ja, ata je dobil najvišjo parcelo, na tej parceli sem jaz pa moja sestra z družino. Na oni parceli je pa brat od očeta pa njegova sestra. En brat je pa padel v steklarn dol iz strehe. Levstekova ulica. 16. Miklavčičeva. Miklavčičeva, ne? Majca. Načelno je skor cela ulica v sorodu. Razen tele hiše. Vse ostalo pa v sorodu. Vse ostalo je pa v sorodu. Zdaj so bili kastelci. Kastelce je pa pisala stara mama moja. In tukaj gore je bila ena sestra v to prvi hiš, v drugih hiš je bila druga sestra, brat je šel in bil po Duisburgu. No in zdaj ta Hrastnik je uletel zaradi steklarne, ne? Ja. Oče pa mama so že prej prišli v Hrastnik, prej ne ste se vi rodili, ne? Ja, to pa sigurno, 6 let stara sestra moja. Je tudi sestra urejena v Hrastniku? Ja, ja. Ona na doli, jaz pa dolj za zaponom. 6 let pred vami. Ja. In potem 44. leta, katerega meseca? Junija smo bili izseljeni. Aprila smo bili izseljeni. Kdaj ste se pa rodili? Januarja? Ne, ja, aprila. 18. aprila. Aprila ste se rodili. Zdaj, to je bilo zelo zanimivo, ne? Oče vaš je delal v ilegali. Torej, pomagal narodu samodilnemu boju. In je bil tudi glasbenik, ne? Ja, muzikant je dober. In tam blizu ste bili vi doma pri železniški postaji, je bila na gostilni. In tam je igral in... Tam je padel revolver in zapasil pa letaki. Aha, jih je razdeljeval. In naslednji dan smo bili mi deportirani. Torej so prišli... Je bil oče obveščen, da bo... Ne, videl jih je, ko so prišli. To se delič videl tam iz tistih hiš. Po te cest so šli dalj za Savo. In oče je pobegnil? Oče je zbrisil čez okno pa. Čez glavno hodna vrata, no. Partizano? V Hosto. Kampol, to. Bog ve, ne. Ves so pa zakazen? Mi so pa rekli, nas so obstili čez noč, pa so rekli, da če oče se preda, če prije nazaj, da so noben nič naredili, več da ne. Drugač pa so prišli pol naslednji dan, eno uro imate spakirati svoje stvari, pa gremo. To zdaj vi govorite recimo po spominu, sestra se malce več spozna. Noč po spominu, jaz mi je 3 mesece star. Po tistem, kar so vam povedali. Vaša sestra malce več ve. Ona močkrat več ve, ja. In vi ste se potem v Nemčiji, ne, pri Avstriji, kar selili iz lagarja v lagarja. V 9 lagarjih smo bili, ja. Ampak nekako
je bila sreča, da ste ostali? Ja, družina so držali skupaj. To se pravi, matere z otroki so držali skupaj. Čeprav sestra? Je bila pa pol v zadnjem lagarju, so jo vzeli stran, ampak je bil šef tega lagarja, je zahteval, da pride nazaj. Da pride ti otroci, ki so jih vzeli k materem nazaj. Ker so bili stari 5-6 let. Ne? In vi verjetno ne bi zdaj sedeli tu, ne? Če ne bi mama imela takrat dovolj mleka, pa ne samo za vas. To je bila vas, porekla kazana, ne? To so meni povedali. No, se, jaz tukaj se nič ne spomnim. Ne? In mama je dojila vas? Še en je pomagala. Ja. Čeprav ni bila deležna kakšne boljše hrane, verjetno, kot ne, drugi. Nič ne, nič ni bilo bolj. Niste pa takoj po osvoboditvi, recimo maja, prišli domov, ampak malo kasneje, ne? V zbirni lagar je bil, da se spomnim. Aha. Zbirni lagar v Bohinju. Tam ste bili augusta. Gor so nas dezinficirali, pa pobrali tist, kar smo še imeli. Denar, tist, jaz... A, čakajte, vi ste potem augusta prišli v Slovenijo, ja. Nazaj iz lagarja, ne? Kuk časa smo gor bili, jaz ne vem, ne? In ste imeli nekaj denarja? Ja, nekaj denarja so bili. Nemška marka, kako nemški Reichmark, ne? So bili takrat, ne? In zdaj to so vam... To so mi vzaj vam potrdili še. Kako je pisalo? Da mi bo Jugoslavija vrnila 100 Reichsmark, kjer so mi jih odtujili, vzeli, ker so prepovedane v Jugoslaviji. Ne? Uh-huh. No, to danes še nisem zahteval, pa nisem dobil. Ne? No in vaša družina se potem ni vrnila v Hrastnik, ne? Ne, mi smo se tlele... Ker tam ste bil v najemniškem stanovanju. Tam smo bili v najemniškem, tu smo šli pa potem začasno pa očetu vem staršem. Na to lokacijo, da smo dobili tol na Švepon, smo dobili pa stanovanje, starši moji, ne? To je v Zagorju, ne? Ja, v Zagorju, ja. In v tom smo se selili v Varšnikovo kolonijo. Tam je pa oče dobil parcelo od svojega očeta, pa je začel tole hišo delati na tem mestu. Na tem mestu? Na tem mestu. Ja, je zdaj ta hiša, ja, ne? Jaz sem pa šel v tujino, pa sem to razširil. Ampak prednji ste šli v tujino, ne? Jaz sem še ste še šolali, ne? Jaz sem zdaj, mogel še ampak šolali. Ostaniva še malce pri glasbi. Oče je igral harmoniko, gramatično harmoniko. Ja. Diatonična se mi zdi, ja. To harmoniko. Zelo dobro, ne? Vem, da vaša sestra igra citre, ampak citre se takrat v Jugoslaviji, ne? Je bila soseda učila. Se ni smel uradno učiti glasbo. Dolarjeva soseda je učila. Ona je bila pa tudi učiteljica za citre. Sam je bilo prepovedano glasbeni to učiti. Ne? Zakaj je bilo to prepovedano? Ja, to pa morate kjer više forme vprašati. Ne? Ampak gusli pa niso bile prepovedane, ne? Ja, tiste pa ne. Une tudi niso. Črnogorske gusle. Prepovedane, ne? Ne, niso bile. Ja, citre so bile. Vaša sestra se potem klavir učila, ne? Ona se je klavir učila. Ja, bila je dobra. Potem je bilo tudi šolanje, ona si je želela glasbo, oče je prvi rekel učiteljico in glasbo, to pa je rekla, pa jaz ne morem zadržati, ne, a veš. No, pa je pa, pač, ni bilo ne eno, ne drugo, ampak je bila pletilja postala, ne. Pletilja, aha, to je pa spet malce v družini ostali, ja. Aha, vi ne znate plesti, ne. Ne, edin no. Tako kito bi znal splesti. Ste pa znali plesti uspešne športne zgodbe, ki se jih bova še dotaknila. No, vi ste se pa tudi upisali v glasbeno šolo. Jaz sem tam v vašem kabinetu, kjer je kar veliko takih zanimivih artiklov, med drugimi videl tudi, če se ne motim, električno kitaro. No? Ampak ni pa bilo to, ne, prvi ne, inštrument. Ne, to ni bilo. Moj inštrument je bil takrat flauta. Učil me je pa Slavko Korošc, odličen učitelj. Brat, Brat od Vladko, ta odličen učitelj. Opernega pevca, ne? Prosim, ja. In bil je takrat ravnatelj zagorske šole, glasbene šole. Aha. In meni je bil všeč, ker je bil odločen, udaren. Mislim, ni tukaj, ni bilo cagajna, ne? Uh-huh. Koga ti nožo, ti znaš. Naslednjič ima tole zalofat, ne?
Pa je prišel pa Rusija, če ne bo tako, bomo pa ponavljali takih, mi pa jaz nisem nikoli madal. Ne, to pa, mile jerce. To pa mi ne gre, ne, če mi kjer tako se zvija kukača. Ali gramo, ali pa ne gramo. Ne. Ampak ta vaša generacija flautistov, nekaj jih je uspelo, ne? Ja, jaz sem prej ga omenil, Kuso Milan je bil dober flautist, Boršner Rudi iz Kisovca je bil tudi dober in je potem na filharmoniji špilo, pa je potem... Ni bilo za preživetje dovolj, ne? Ja, no, to na bom zdaj res točnega vzroka, ne vem, slišal sem pa tako. Potem je bil Silvo, sopotnik v Silvo je pa konzervatorij naredil v Parizu. To je bila ta generacija, ki sem jaz se učil, sam un sopotnik v Silvo je bil malo pred mano. Kuso Milan je pa naprej zdržal, ki sem jaz nehal. Zakaj ste pa nehali? Zato, mene na Mijoža ne more učiti. A, to je bilo to. Enostavno ni vole bolj. Kako pa je kitara prišla potem? To je bilo pa že malo pred, naprej sem šel ven v tujino, pa v Berlinu smo se pa iz Antrbocem dobili, pa... Ja, pa smo začeli malo brenkati, pa sem pa... Malo slovenske pesmi, ne? Ja, vse sorte. Vse sorte. No, zdaj, vi ste seveda osnovno šolo dokončali, kje? Ja, v Toneto Krogarja? Tukaj. Ali Ivana Skvarča? Tle v Krogarjevo. Takrat so bili... A v Krogarjevo. Ja, tukaj je potem šel po vajniško šolo, ne? V industrijsko. In ste dokončali... Strojni ključavničar sem poradil, pa sem pa... Let delal, pa mi je potem začel malo presedati, pa sem jaz rekel, če po šolo, ne? Tis pa ni bilo financno. Oče je rekel, kako? Ja. Do zdaj sem te šolal, ne? Zdaj te pa ne morem več, ne? Vse je bilo meni razumljivo, ne? Sajti so bili tak, da ni šlo, ne? Ampak ste se upisali večerno šolo? Ja, sam na žalost. 3-mesečen zamik je bil, 4 mesec, mesec je pole marca, da se je začel, ne? Mogli bi se pa septembra. In jaz sem po 3 mesecih cagal, sem rekel, hvala lepa, adijo, pa sem šel. Zrudil sem v Berlin. In vi niste Jugoslaviji pomahali v slovo, ampak Sloveniji, ne? Ja, zagovorite prvo. Zagovorite prvo, pa Slovenija. Ampak ne. Nažalost iz zagrebškega letališča. In v Nemčiji ste kaj rekli, vi, da ste Slovenec? Ja. Če še to niso razumeli, kje ne, je to, pa, ste rekli... Oberkrajner. Aha, niste rekli Jugoslovan. Ne, potem na koncu mogel povedati, ampak še tist nisem posod povedati, kako kar je. Ja, pač tako sem bil. Sem rekel, Jugoslavija ni narodnost. Jugoslavija je skup večjih držav, je večjih narodnosti. No, jaz to ne moram biti, pa reči, da sem jaz po rodu Jugoslovan, če nisem. Če ste Slovenec, ne? Ja. Definitivno. No in kaj, v Nemčiji je pa spet bilo nekaj teh srečnih ali pa zanimivih naključij, ne, spoznali ste, ne vem, vaš šef v tisti, tam, kjer ste delali, je, ne vem, v isti ulici živel, je kako bilo? A ja, to je bilo pa poje. A to je bilo prvo že potem? Prvo si jaz prišel preko Rudisa v Siemens. V Schalterek Siemens sem delal kot šlosar. Ja, progno hiter sem jaz padel. A posto, to je bilo prvo bilo, smo mi za Rudis igrali tog nogomet, ne? A tudi nogomet. In smo nogomet igrali proti Borussia, Blau-Weiss, Borussia, Berlin. In so nas tam animirali, da smo šli nekaj, da nas je šlo. Jaz sem slučajno dober dan, da sem tudi nekaj dober špil, vse tle sem tudi fuzbal špil sam. Nisem bil na enkog dober, ne? Za silo, ja, včasih je padlo, včas ni, ampak največkrat ni, ne? Tako da jaz tistega nisem najbolj obrajto, ker če nisi v špici, pol nisem nekjer, ne. No, skratka, pa smo v tol, fuzbol sem jaz špilil gor nedolg, pa sem padel pa v ta ljubi šport, kjer ga sem vzljubil, zakaj. Govorilne veščine, ki sem bo dotaknila tega, ampak kako je šla pa vaša poklicna pot? Jaz sem bil v Berlinu en let, pa pol, potem sem pa jaz prešal tu in sem šel na visoko napetost, sem šel pa v Düsseldorf. Ker prvo je bil vzrok, je bil tukaj, da smo mogli še 2 meje prekoračiti, če si šel domov. Ne? To je bilo grdo čakanje na mejih, po 2 ure, 3 ure si čakal, da si prišel čez eno, pa je spet ven. In tam je bi enkrat me malo zaprl. Ja. Oni Nemči, drugi? DDR-ovci, ja. Deutsche Demokratische Republik. Ampak, jaz gram. No. In tukaj pa pač
okoliščine, kakršne so bile, tole k nam so hodili od atove sestrične otroci, so hodili na dopuste, niso nič nemško znali, slovensko znali, ne. Pa so se tlele vedno ustavili, pa so šli pa na morje, ne. In jedno teh, od tante Fine, je pa tukaj bil v Vilihu, pri firmi, pa mi je pa po telefoni svoj čas govorila, ne, jaz poklical. Rekel, Lojz, prid k nam. Ja. Kuk zaslužiš, je rekel. Jaz sem rekel, ta maksimalno 1250 mark, ne, je bilo. Je rekel, pa nas bo še imamo 3 evre, minimalno. Uf. To je pa potegl, ne, veš, če nič drugega je to potegl, ne. Pa sem pa jaz šel na dopust, tukaj sem zaključil z Rudisom, grem gor, popokam svoje stvari, pa sem se prišel sam. A to je bilo tudi hec, ki sem jaz ta prvo služben dan jamo, ne. Jaz v Berlinu sem delal montaž, ne. Kakaj lahke šolničke, pa nečke posebnega halo, jel. Pa jaz pridem tukaj na delovišče v lahkih šolničkih, ne. To je pa visoka napetost, ne. Teren, plezanje po stojpih pa to. In v Duisburgu sem imel prvi most, ki sem ga jaz preplezil. Most, stojka se mu reče, ne, po naše. Tam onih 35 metrov visok, pa je padl. En, ali je bilo to namirno, ali ni bilo namirno. Mo je padl en orodje dol, ne, iz staške. Pa jaz ti izgledam, pa sem rekel, majstru sem rekel, ne, sem gor. Me vprašal, če sem jih vrtil v glavo. Sem rekel, ne vem, če nisem gor bil, ne. Se nisem vedel. Če si imaš vrtoglavico ali jo nimaš, ne. Sem rekel, ok, ne bomo videli, ne. Sem rekel, sam dajte me na rokavice. To je bil polet, ne. Rekel, se ni mrzlo, jaz ga pogledam. Jaz ne bom plezil, sem rekel, po telem železi brez rokavice. Rekel, sem jaz pod roke porezil. On se je pa nahinavsk smejil, ne. Že mi je dal rokavice, ta prvi pas gore, rekel. Rekel, se gram sam gor pa dolj, ta prvi pas gore, rekel, ne. Veže. Izpas gor, bom na vrh, me gleda, pa da un komando doje prid, ti pa gor vstam. To je bilo prvi dan, delovni dan, zanimivo bilo. In tako sem prvom fantu bil, zelo dober strokovnjak, monter visoke napetosti. In sem se z njim jaz ogromno naučil. Pa to človek, če si ajmer nije supražen, je rekel, da je še meni malo, je rekel, da se noš po kolenih toku. Mislim, fjer, ne? Kolega. Kolega. Je pa takrat star 36 let, jaz sem bil pa star 23. Ne, nekaj tazga. Ja, pa sem pa tako začel tukaj, pa sem pa tukaj pa. Tukaj sem se pa tudi precej visok pospil. Ste se pa visok, tako da ste prišli že potem do 6 jurjev, ne? Ja. Skoraj, ne? 7. 7. In po enem takem dogodku, ki ste na avtocesti obstali, pa je bilo treba na delovišče. To je bilo še prej. Ena stvar bi mogel še vmes povedati. No, dejte. Ne, ki sem jaz prišel v to firmo, ne, me prokurist firmo, sem rekel, kaj pa plača, ne, kar se prodajaš. To ni sramota vprašati, kako plačo boš imel, ne. Ja je rekel, a imaš kvalifikacijo? Sem rekel, imam. Imaš papirje? Sem rekel, drugačne bi imel kvalifikacije, ne. Jaz sem imel v Berlinu takrat 6 mark pa pol na akordi, ne. Je rekel, 3 marke pa pol. Ker mene je luft zastol, ne, mene je bilo rečen drugač, sem rekel, ne, to v drugi denar je. Je rekel, takole je fant, je rekel, ne. Rekel, tukle boš zdaj dubo, kuk si už pa naredil, to je pa tvoja stvar, ne. V 3 mesecih sem imel 9 mark, ne. Aha, se je že povečala. Ne, ampak so me tudi forsiral ta moj majster, ne, pa je spoznajem prišel do njega, ne, ki je videl, da sem pač, ne vem, grdo mi rekel, da sem priden, pa da mi je ratal vse, no. In tako, da sem prišel, pa na konc imamo 16 mark, ne, ki je bilo delovodja, pa to je po vsem skupaj, kakor je prišel do tega, ne. No, in tistega, ki je poznal vašega očeta, ste tudi spoznali, to je bil vaš šef. Ni ga poznal, rojen je bil tam, kakor moj oče. Ja, po je prišel domov, ga je hotel videti. Tlelek, sem jaz vodil delo v Stuttgartu, je prišel domov,
San Stefan, Sveti Stefan, sta bila žena na dopusti in sta prišla sam ne domov in jaz nisem nič več želel domov, da greh men. Jaz pa Študgarta, 500 km gor, je tam 200, ne, gremo domov. Priletim domov, pa sem mislil, gor, pa sosedi sem bil, pa pride samo, Lojzi, an Audi 100, DU numar, armen, ne more res biti, sem rekel. Je bil pa on. Je prišel k nam tele domov. Pa so se začeli tam poje. Ja, spoznali so se pa. Ja, jaz smo bil kot sin njemu. No, potem je pa še tista ena zgodba z tista en prepir, ne? Tist na avtocesti, ja, zamuda vaša. Ja, to je bilo težko men in njemu. Ja. Ne, pač... Pokrivam vas je nekaj vdolžil, ne? Ja. Ste namirno zamudili. Nikoli nisem zamudil, ker smo imeli recimo na avtocesti delo ob 3 zjutraj. Smo začeli delati, se avtocesta zaprla, ne, za trenutke, za minuto, za uro. Ampak smo ob 3 bili tam, ne. Nikoli nisem zamudil, takrat me pa tukaj pretresli, da bi šel domov. Uh-huh. Šel domov, no. Ja. Jaz sem tukaj se dosti veliko postavil v firmi, tudi žena, če bi mi ostajal, smo šli domov, zaradi sina, ki je mogel v šolo iti, ne. Pa jaz sem tudi malo nacionalista, ne nacista, nacionalista, precej sem rekel, hočem, da familija ostane slovenska, ne. Uh-huh. Če gor ostaneš, ne moreš otroke vleči domov. In potem ste prišli, takrat ste imela pa že ženo, ja, sina, Sašeta, tudi sin, Sabino, ja, že. Vse zaradi tega smo prišli domov, ker je mogel, bi ga gor potegnil v šolo, ne. Uh-huh. Gor ga 6 leta v šolo potegnil, ne. In Sabina je že bila takrat? Tudi? Ne, Sabina je bila pa 85 rojena. Jaz sem prišel pa, jaz sem prišla pa 81 domov. Ste vi ostali, pa ste še delali v Nemčiji nekaj časa? Ne. Ne, ko ste prišli domov, je bilo... Otrok je šel pred domov, ko mi je dva, ne, ker tukaj je šel 7 leta v šolo, gor bi ga pa 6 potegli nad. Mjeda se še pa ostala, ne vem, pol leta, kako je bilo to, žena bojve gnao dati mest. In potem domov, ne? Pa domov, pa smo pa... No, zdaj greva pa malce na tisto vašo športno pot. Malce ste omenili, da ste igrali nogomet v Nemčiji, ne? Pa v Zagorju tudi. Tudi skakali ste na te Cepkovi gmajni. Ampak v Nemčiji ste se pa spoznali z bolenimi veščinami. Ja, in to je bilo Hohenzollernam 124, bil studijo v Bricknerju v Berlinu. Greva gor, s kolegom sva šla po Berlinu, pa je zagledam gor. 6 črk, 6 okno, na vsakem take velike črke, K, A, R, A, T, E. Pa vse, ko tole pa je treniral. Je rekel, jaz pa že hod, mi je rekel. Je rekel, prič zale v upis. Pa gremo. Pa smo začeli delati, ne. In ste začeli trenirati karate. In sem bil tam, pač so me hvalili, začeli za konce, kar sem naredil, je bilo fajn. Jaz nisem bil take hvale pri športi, nisem bil vajen, nikudar. Tukaj le, so mi mrz, da je rekli drva, ne. Uh-huh. Gor sem bil pa, ja, pred pol leta sem bil jaz v top ekip, ne. Uh-huh. Vi ste bili potem v tej svoji karieri, ne, tudi državni prvak v Nemčiji, ja, ne. Ja, ja. Tekmovali ste tudi te mednarodne tekme. Ja, že. Zdaj poznali ste Chuck Norrisa, ne, mimo grede, ne. Jaz bil volal, sem se skup treniral. To je tudi igravc, tako kot Chuck Norris, ja, pa tehnikar je Bush, kot bil Chuck Norris. Uh-huh. Ne. Slišal ste pa za Bruce Lee takrat, ne? Sem ga slišal, tudi za njega. Ampak on se ni boril, ne? Nikoli. Ne, bil je izvan, ampak je rekel, jaz ne gram v ringu, ker vas bom pobol. Tako je rekel, ja. Ja, tako je bilo. Uh-huh. To so mi fantje pravi, ki so bili z njim, pač so ga izzivali, ne, ta ameriška ekipa. Mednarodno imate pa 4. mesto, ne? V full kontaktu, ja. Ja, to je bil full kontakt, ne, ja. To pomeni udarec na polno, je kako? Na polno, ja. S karatejama je to kakšna druga športna zvrst? No, tu se je začel zaščitno opremo pravljati. Mm-hmm. Ker jaz sem prekinil iz borba. Jaz sem 70. leta, 71. sem jaz prekinil, ker sem se boril za mesto Esen v tekvandoju in smo v Holandiji se njemo kolen zlomil. Eno, ja. Vi ste? Jaz sem njemo, ja. On je pa zlomil, meni ribre, pa jedan mu rokado,
pa enemu mojemu prijatelju, Joba, lična kost. Aha. Sem jaz prišel na nas neko let, takole je, ne, neko, jaz nisem Nemc. Neko, jaz sem Slovenc. Če boš ti mene puško dvo, ti si dvakrat namerno naredil, se jih uvedi dušjama nazaj. In sem vodil borbo, ne, se zasuknem, on me užgetljala. Pa me ti rebrim od stavu, ko jaz se pa v tem momentu zasuknem. Pa s kolenom nad, iz petov kolen nad, počel kup vejo z vama. A res? Rotterdam je bilo to. In ste bili diskvalificirani nekako? A on pa on ne, pa za, ni bil, ne? Za vašo rebro? On pa ni bil, ja ne, tist ni pa bil. Pa ste vedeli, da se je zlomila? Ja, ne, prc nisi vedel, se ne moreš, te načutiš prc. Poje šele, rebro čutiš, poje, vse ohledo. Še nekaj mesecov, ne? No, v glavnem jaz se šohnem v bolnico. Zdaj, ko jaz sem ti povedal, kako in kaj, zdaj, ko jaz če bom robil pod sto opte, pred jaz boš si. Sam sem, ko se ti vprašam, to nisem mislil. In potem se pa jaz nehal boriti. Potem se pa jaz se nisem boril, dokler ni ta oprema ven prišla. Zaščitna. Zaščitna, ki je pa zaščitna oprema ven prišla. To govorimo za genitalije. Ne, genitalije, samo roke pa noge. Aha, kaj pa to? Ustniki? Nismo še imeli tega. Ne, še takrat. Tole imam jaz spomin iz Berlina. Aha. Najboljši tehničar berlinskega turnirja. Majstrašafta Berlin, no. Uh-huh. Vas je zadel. Tole vam, skuz sem išival. Aha. Je bilo to pol res napolno. Vi ste bili 1,84 do 84? Do 81, do pa 81, pol. Je bilo takrat kategorija, ja. Uh-huh. Ste mogli kaj paziti na težo, glede na to, da ste kar visoki? Ne. Nikoli. Jaz sem imel od mojega 16. leta pa do 55. leta, sem imel jaz 86 kil. Ja, no, tam, tudi skušta je suki, suka. Nikoli nisem na kilo. Celo, ko sem se boril, profi borbo, sem se boril, sem mogel z utežmijeti, da sem imel 20 kil. S Tomo Zbornom, ko sem se boril. Kraj podzemno Hamburga. A ja? Ja, tudi filmski grovac. Tudi. Kako ste pa spoznali Daniela Ponda? Na Rup sem. Ameriški Korejec. Ja, Korejec. On je dobil na rušilci vereštvo rušilce je dobil v Južni Koreji pasoš Amerikanca, ki je bil star 5-6 let. Snijel se tam posnijet, ga imam nekje, no, pa ne vem kje, no. Danes ga ne bi najdel, so mi ga otroci dali njegov. Je dobil ta pasoš ameriški. Posvojila sta ga pa en zakon, zdravniški zakonski par. Uh-huh. In on je v bistvu v kasarni zarasel gor. Ne. Uh-huh. Ja. In on je nekako njegova je ta verzija, ne? On je Daniel Pond, ta borilna veščina Pond je pa Kvant, ja. Pond do Kvant, ja. Ki pomeni kaj? Pond do Kvant, Pond je njegov ime. Teče kot voda, no, kako? Ja, tisti je, to je pa simbol je voda naš, ne? Voda kamen, ne? Aha. Ker voda obliva kamen, ne? In ga oblije in ga unič, ne? Izhaja pa to isto z karateja, ne? Pa izhaja iz borilnih veščin, ne? Uh-huh. In vi ste njega spoznali, ne, na mednarodnem turnirju? Na evropskem prvenstvu v Esno sem bil jaz drugi, v Fuli, Pont je pa tudi zgubo. In to se na koncu se izpostavljali, da so bila, doping šola je bila, kako se reče, drugirana je bila šola, ne, iz Hamburga. In to tudi v Toma Zborna. In pa so mene klicali, kot 3 tedne pred Material Arts v Parizu so me klicali, da bi jaz startil, sem rekel ne. Jaz nisem pripravljen, fizično nisem pripravljen za to, ne. Jer jaz njemu, jaz v bistvu partnerja, nisem njemu trenerja, tudi takrat nisem njemu, jaz sem njemu pod imenom Kenpo sem se boril še, ne, takrat. Uh-huh. Spondan smo potem začela, ne. Sva se tukaj zbližala pa. Tukaj ste se spoznali, ne, in vidi, da ste imeli en tak, en trening skupni. Treningu smo imeli več skupnih, ne, poje. Ker je bil zelo hiter, ne? Manjše rasti. Ja, je bil hiter, taj se mehen. Se pravim, da bi prišel k meni, glih tukaj je bilo, Dominik Valjera je imel trening, pa je rekel, imaš partner, jaz neko nimam. Je rekel, mi je dva. Je rekel, ja, bom, s njim že fasil. Satan, sem rekel, jaz skočim v njega, on pa med nogam, pa ven, pa na drugem koncu. Pa sem rekel, to je pa druga maskata, je treba pa drugačen prejem vzeti, ne? Ampak sva se razumela, ne? Sva se razumela in tudi nekje takrat je bil Deni polno športno usmerjen. Ne? Pa je se je malo pokvaril, ki je security vzel, oziroma ni se pokvaril.
drugače miselnosti dobil. On je v varnostno službo. Ja, on ima še vedno. Ima 3000 ljudi zaposlenih. Njegova varnostna služba je bila v ameriške kasarne, ima še zdaj, ker vojaki so predragi, da bi se čuvali sami. Jaz ne vem, ne razumem tega. Uh-huh. Mi ne bomo tega razumeli, ne? Ker koš pa delo. Uh-huh. Vse so kasarne. In oni varujejo. Oni varujejo tudi to, pa poštojamo. Da. Mrzkej, ne? Kako sta pa potem začela sodelovati, da ste vi se naučili te njegove verzije borilne veščine? No, jaz sem bil mojster kempa, pa sem bil tretji dan vaka. Tečarni pas, tretji dan, ja. In tudi tukaj prvi dan kempa. In trener od tega kluba, ki sem jaz v Vilih upaj začel trenirati šibano, ne, je šel v danes do jutra, sem jaz mogel klub prevzeti. Je šel v Ameriko, se je vrnil. To je Ed Parker je učenc bil. Zdaj pa vedi, kako veš in znaš. Pel klub. Zdaj pa jaz njemu dokaj dost prakse že, borilne prakse od Bricknerja ven, ne? Ker sem v studiju pri Bricknerju treniral. Tukaj mi ni čist prepričal. Borilno me ni ta sistem prepričal, Kenpo, ne? Ker je bil nekuk, dal mi pa hitrost. Uh-huh. Ker predvsem bolj težke udarce, bolj mislim trde udarce, ni šlo sproščen, tako, ki gre danes, ne, ko se krožen sistem pa to in pa jaz čez en let v njemu sem rekel, da mi pošli filme, če hočemo napredovati. Moja šola hoče imeti napredek, ne sem tist, kar jaz znam, pa kar sem ti naučil, ampak hoče, se jaz sem jim že dal, jaz sem že takrat verzijo Bricknerjeva naprej imal, ne, jaz nisem obstal na kempu. Pa mi ni poslal filme, pa mi ni, pa sem ga fehtil pol leta. Mene so koštali telefonati iz Ameriko več, kot kar pa ja. Filmi, ne. Pa sem pa jaz šel v Hondo, ne. Sem rekel, če me vzel pod okrilje. Denijo, ja. Ja. Pa sem pa jaz hodil 250 km na trening, enkrat na mes, ne. Uh-huh. On pa enkrat na mes zgor, ne. Samo ne dobil plačan, jaz pa ne. Aha. Ja, pa jaz tam, kdaj sem šel v Berlin, v Bricknerju, ne, na trening, to je pa 600 km. Uh-huh. Ja, tako da, ja, to je bilo to. In no, to od Denija ste potem? Ja, potem jaz šel pod nek... To je bilo pa pravo, tisto, kar vam je bilo všeč? Ja, tekoče, hitre kretne, neustavljive kretne, ne, ker... Ne moram kazati zdaj, kaj je neustavljiva, kaj ni. Mi smo imeli krožne bevegu, krožne kretne, ne? In ostre zaključke. Ne? In to sem jaz prakticiral tukaj, pa mi je gor mi je uspel, jaz sem imel gor svetovne prvake, ne? Evropske prvake, ekipno smo bili, takrat je bil še Bundesliga gor, smo bili ekipno najboljši v Nemčiji, to ni tlih majhen rezultat. Ne? Ja, v glavnem skratka, zelo sem bil srečen gor, v tej branži dela in potem sem rekel, jaz hočem tole v Sloveniji tudi narediti. In takrat ste potem to verzijo prenesli v Slovenijo? Jaz nisem samo tekvondo delal, jaz sem pač pobral iz tekvondoja ven delne stvari in pa iz kempa tudi. Ne? Aha. In od Ponda, ne? Sigurno od Ponda tudi, jaz sem prvi Ponda, jaz njega skoraj nekaj časa delal, ne? Ja, pa smo šli pa, pa smo pa dvoje prišli, prvi smo prišli z ekipo nemško dvoje, ne? Na gostovanje v Zagorje, v Ptuj, po cele. Takrat je bil Zagorje klub? Budoka je Jerman vodil, ne? Uh-huh. In mi smo v telih 35 bor, smo morali eno zgubiti, ker drugač bi iz celske tehnične šole ne ven prišli, ker so v mene Marke metali, ne, Dinar je metali, da sem se prodal za Marko, ker no, v moje pobi so zmagovali, vse zmagovali, ne. Pa so bili matadori, državni prvaki, Jugoslavije, pa tak, ne. Pa sem jaz rekel, fantje, vi ne delate prav, ne, to ni point stop sistem, vi delate full s prekinitvijo, to pa ni to, ne. In to se nas petrigil, pa sem pa kaj, no, pa sem pa rekel, fantje, idemo se takole z meni, to je bil Biderman iz Trbo, iz cele je bil Šlanderjev, trener je bil, sem rekel, jaz se bovabim naslednje leto na moj turnir, tam bo tam cirka 300 borcev, ne,
To je bilo leta 75, 76, ne. Sem rekel, pa boste videli. No. In očute, če boste takrat smatrali, da sem vas jaz petrigo, sem rekel, se bom jaz globoko upravičil. Pa kaj so prišli? So prišli, smo jih povabili, dobili so vse gratis, tukaj smo jih tudi dobili vse gratis, nočitve pa hrano pa to. In so prišli gor, pa mi bi tudi ful radi. Sem rekel, ne, no. Sem rekel, poškodbe, pa ne veš, kaj se zgodi, ne. Ja, pa bi, to je bil Špilek v Toni, pa bi ful. No, sem rekel, tem zrihtu enega, no, pa enega, sem pa jaz enega mojega pripravil tudi, da ne bojo rekli, da sem sam tuje. Jagoda se je boril iz Cela, pa Špilek v Toni sta se borila v fuli, ne. In sem jaz vsak mi enega nastavil, no. Nažalost, sta oba zgubila, ne. No, pa smo pa še enkrat prišli dole, no, pa so pa videli, da je to drugačko, kar je bilo, jim je tukaj, jim je bilo tukaj interpretirano od teh trenerjev, ki so hodili v Berlin, ne, na seminarje, pa to sam niso nič prinesli domov, ne. Ja, in se je potem to prijelo tu, je kako? Ja, to se je pa fajn prijelo, ne. In v Zagorju je potem ratil klub borilnih veščin, ne? Ja, v Zagorju je imel moč, klub Budokaj, ne, in Jerman ga je vodil, dobro ga je vodil. Sam tukaj je manjkaj tistega, bo rekel, kar je pri vseh športih, pa vseh dejavnostih, ki jih mi naredimo, važen, red, disciplina, spoštovanje, pa tehnika. Če teh ti štiri faktori niso pokriti, ne moreš imeti 100% uspeha. Da ne moreš imeti. In tukaj smo pa začeli na ta način. Jaz sem prišel za Gorje, so bili, pretežno so bili fantje iz internata, ne. In, iz rudarske šole, ja. Ja, jaz sem zahteval slovensko besedo na treningi. Rekel, tukaj je slovenska šola. In drugače se ne more govoriti, rekel, mi vam s tem pomagamo, ko se vam slovensko govorimo, da se te prej aklimatizirali, operali v življenje. Pa so bili pa iz Bosne, ne? Rekel, jaz sem živel v tujin in vem je, da dokler nisi besedel v vladu, nisi bil sprejet v sredino. Rekel, in jaz želim, da ste vi vsi sprejeti. In je kar predvsej fanti ostaje, ti se pa niso hoteli prilagajati, so pa nehali, ne. Prišli so pa tudi Slovenci potem, verjetno, ja, domačini. Ja. Jaz sem imel prvo ekipo, ki je bila močna, 36 fantov naših. In začeli smo pa na izlakih. Na izlakah se je začelo. Na izlakih, sam pa nismo finančno zdržali, ne. Ker treba dvorane plačati, ni šlo. Ne. Pa smo šli pa, mislim, da je tlele v Proletarca. Tam smo li tako nabitnat, ne. Ni šlo. Ja, pa smo se v Krogarjevo šolo šli, pa smo Partizana šli, s Partizana v Krogarjevo, pa so Partizana dogradili, smo šli spet v Partizana, pa je tekli nas z vseh koncev, se je Putnik začel dvigati v Partizani. Sem rekel, tukaj so nezgode, tukaj mi ne moramo delati, ne? To imaš zlomljene ude, noge, paci, če deši pa sploh, ne. No, pa smo pa, pa se je pa tale rudarstvo, ne, v Zagorju. Je pa ostala vaš hava, prej, ne? Ja, je pa samo, mi dal vašo. Rekel, Lojze, rekel, zmanjam se si želel svojo halo imeti, rekel, za treninge. Probi nadpriljati. To je bila ideja, ne? In ste prišli, ne, vaš hava, kjer je še zdaj klub deluje. In smo se borili, pa je z Radejem. To so rudarske zapalnice, ne? Ja, iz Betam, pa Radej, pa Stošicki pomagal, pa Župan je tudi pomagal, da smo mi nadpršli, ne? Da ste postali najemniki. In pa smo mi to sanirali vse, smo imeli kar 260 ur, 27 ljudi nas je delali, ne. In pa sem jaz nabavil tatamije iz Tajvana s njih dobo. To prvi tatamije v Sloveniji so bili. To je tiste blazine za ne, ja, pot, da ni po betonu, ne. Ja, in no, tako je to fajn. In klub se je potem razvil, vmes je prišlo tudi še, ker je bilo kar nekaj izlačeno, ki so trenirali v zagorskem klubu. Ja, Rozman je. Potem prišlo do sporazuma, da je Sečko Rozman tudi z mojo pomočjo ustanovil klub na Izlakah. Jaz sem mu priporočil, to. Jaz sem mu rekel, Srečko, le, pridni si, treniraš, tle delaš neko, na Izlakih boš imel 30 ljudi sigurno, sem rekel, če boš začel delati. To smo en let pred rekel, naprimer, je on pa zagrabil. Ja, potem je treba bilo rekel, najti ustanovne člane. Jaz bi pa tole,
jaz bi pa to res naredil, ko si rekel. Jaz sem rekel, Srečko, jaz jim pomagal, če očnucu, sam finančno ti pa ne moramo pomagati. Ne? Ampak klub deluje, včeraj ste bili na sprejemu, ne? Evropska prvakinja, na nov, veliko svetovnih evropskih prvakov v teh mlajših kategorijah, tudi nekaj v članskih, v Zagorju pa tudi, ne? Od Igorja Kajška, Buzine, Bračiča. Buzine je bil prvi svetovni prvak. Potem prva medalja za Valohova, ne? Ja. Prva medalja za Jugoslavijo, vsemi kontaktov, je bil pa Bajraktarević na Dunaju. In to je bilo dve let kasneje, ko sem jaz prišel domov. So Švabi rekli, kako si lahko to naredil. Ne? Tako da je kup odličnih borcev. Ne? Jaz nisem vse naštel, Klemen, Buzina, Sašo, Vučko. Pa ta ekipa, Sara, kukaj sem forme delal, se v forme mi delal, to je bilo briljantno. Sabina Mitrovčič, ne, vaša hčerka. Pa ne sem, vsi ti punce, ki so bile, Tjaša Kovačič, Vapera Kova, Sara, Tina Kodrova. Pa Miha Drnoško, ne, to so bile ekipa, na kjer sem jaz še danes ponosen, res sem ponosen. Pa verjetno ponosni tudi na ta mednarodni turnir, ki je bil, vmes je prišla malce korona, ampak je bil to... Tista korona je tukaj za mene samo izgovor, zakaj se ni delali. Svojo dvorano, edino v Sloveniji so imeli, tukaj jih jaz obsojam, ključ, kjer je testiran proti koroni, gre lahko nad, ob sedmi se trening začne, v pol deveti se nekaj, gremo. Drug pa nobeden nad. Pa se ni to delal. Če bi jaz bil, bi se delal. Ampak gledaj, pač niso mogli, zakaj niso mogli, to jaz ne vem povedati. Ne? Ker sem jaz takrat se že malo distanciral. Ne? Sem se poslal. Vi ste se omaknili. Ne? Pač enkrat moraš reči, hvala lepa, dosti heca. Kako pa gledate na ta šport? Zdaj je del kickboxing zveze, ne? Pondo Kwan. Mislim, da se zda zgoditi, da bo na naslednjih olimpijskih igrah tudi kickboks. Zdaj, na prejšnjih je bil karate, mislim, da ne bo več. Tekvendo je še. Mislite, da je čas, da se kickboks tudi pojavi na olimpijskih igrah? Kjera verzija? To je zdaj problem, ne? Kjera verzija? Kjera verzija? Light ima tekvendo. Podobno, popolnoma pa to, identično je, ne? Mogoče razen dveh, treh udarcev so dodatni, ali pa prepovedani, ali to, ali drugi. Full kontakt je isto v tekvandoju, ne? Edin jaz vidim, če bi se šlo to čist, v moje misli so takšne, edin forme bilo je bila. Glasbene. Glasbene forme. Pa rečemo glasbene kate, ne? Ja, no, so. Ja, to je. Ne, edin ta disciplina ni zastopana v nobeni stvari, ne? Ampak tukaj je pa garajne. Tukaj je pa garajne, ko si ga človek ne predstavlja, ko je treba gimnastik na treninge imeti, perfektno tehniko, ker vsaka nedobro izvršena tehnika te stane pika, ne? Mi smo imeli, tamle imam Tino Balohovo, sva oba jokala skoraj, ki so jo gojfaj. Je bil to gospod Brian, Angleš, ki je štopil njen čas, je rekel, da je prekratka, pa smo pa dokazali, da ni. Ampak se medalje so že dali, to je bilo svetovno prvenstvo v Kaolih, 12. leta, in otroki niso dali medalje, niso dali nič. Ampak jih je pa potem v borbah veliko osvojila, ne? Jih je skusil osvojila v borbah tudi, ne? Ti ne je bilo dobro. Pa še vedno je, ne? Tehničarka, ja. Jaz sem, dobro je, ne? Dobro je. Jaz sem jo rad jemo. Kdo pa je bil vaš, zvem, verjetno, jaz vem, da ste bili zelo navezani na Igorja Kajška, ne? Zdaj, tudi zelo na Klemna Buzina, ne? Sigurno. Tudi takrat, čeprav tudi ne zlakah je bilo nekaj uspešnih plemenitaša oba, ne? Potem Urška Dolinšek, Odcepki vsi, ne? No, zdaj, Tilen Zajc, ne? No, zdaj, so bili fanti, so s talentami in se če baš prav prijeme, boš uspel, ne? Kateri klub od obeh, iz Laški pa Zagorski, se vam pa zdi, da je bližje te vaši filozofiji ali pa pondovi tehniki in tudi filozofiji tega športa? Kdo gre bolj v korak s tem? Srečko Rozman svojo ekipo, ali zdaj vaši nasledniki v Zagorskem klubu? Trenutno rezultati povejo svoje. In to so? Ja, se vidi. Trenutno govorim, ne?
Iz Laški? Ja, trenutno so iz Laški boljši, so, no. v tem Zagorskem klubu. Uh-huh. Jaz govorim trenutno. Kaj je pa bilo, pa ni bilo v Sloveniji nobenega kluba, nam dorašil ga. Ne? Uh-huh. Da ne govorimo o formih, ki jih noben ni znal delati. Ne? Pa smo mi odličja dobivali, zlata odličja dobivali po svetu. Ne? Vi ste prejeli kar nekaj priznanj. Ne? Zdaj, tudi eno katano, ne? To je tak posebni meč. Kdo vam je to podaril? To je pa Azijska zveza. Vam podarila? Ja. Za zasluge? Za... Za mojo 25-letnico, pa za ustanovitev kluba in pa za pomoč, ki jo sem jaz Slovenski zvezi dal. Imate pa vi črni mojstarski pas, kateri dan? Osmostopna. Je to najvišje, kar je pon? Najvišja naj bi bila 10. stopna, ne? Uh-huh. In pol več ne moreš dobiti. A to ima pont? Ja, to ima pont. In, podelil je 8. stopna je podelil v Karlovcu, v Jastrebarskem Derdiču. Ta je pa pri meni polagal mojsterski pas. Aha. Meni je hotel 9. dati, pa sem rekel, jaz nisem zaslužil, nisem klub pustil v takih razmerah, ko bi mogli biti. Uh-huh. In jaz tega nisem zaslužil, ne? Pa tudi nisem sprejel. Uh-huh. Da že pa dobili 9. dan, ne? Mi nič ne pomeni, če nimam jaz, nismo zadnje naredil tistega, sem si ga jaz predstavljal. Uh-huh. Čeprav vam pa ni žal vse za to, kar ste ustvarili, ne? Ne, nisem žal. Jaz, moje moto je bil vedno spoštovanje, red, disciplina, tehnika. Včasih spoštovanja malce premalo. Ne? Lojz, ob koncu pogovora pa še nekako ste borc, ne? Ampak od 55. leta se pa vi borite, če se ne motim, z rakom, pljučnim rakom. Ne? Ja, ne zdaj ste blizu 80-ih let. Ne vem, torej... pol leta. Jaz ne vem, če se borim jaz proti temu. Jaz se borim, z njim. No, jaz se bojim obležati. To je vse. Zato jaz sem delal na svojem telese. Tudi s kolesom vas včasih vidim, ne? Ja, vsak dan skoraj. Uh-huh. 20-30 km, tudi 39 je rekord, kot se jih naredil. Kaj, kako je prišlo do tega pljučnega raka? Do trenove, ja. Je bilo kaj operacije že potrebne? Že vzeli so mi, tretjino pljuč so mi vzeli, ne? Uh-huh. Pa to ni bilo najhujiš. Najhujiš je bilo pa, se je kronična pljučna obstruktivna bolezen pojavila, ne? Kar to, to je odmiranje mešičko pljučnih, ne? Uh-huh. In to je tisti, ki je najhujiš, ko ti zjutraj zdaj medva govoriva, čez 12 ur pa nam prišel tukaj do kamina. Premalj kisika, ne? Ne mogu dihati, ja. Pa vse, to so me že zdaj kaden, trikrat je prišla tlele urgenca s kisikam, da so me odpeljali v bolnico. Umetno predihavanje, ja. Aj. Ja. Uh-huh. Potem... Pa še na pago enkrat. Potem se pa vmes pojavijo še pljučnice, je to povezano? Tisti imamo pa pljučno embolijo, tiste pljučnice so prišle vmes. Na koroni si imamo 3 embolije pljučne še, ne. Uh-huh. A je to zaradi korona prišlo? Je... To je, ne vem. Ne veste, ne? Lejte, se sploh ne zanimam, zakaj je pršel. Mi smo preživeli to zadevo, ne. Uh-huh. Če se preveč iz bolezni okvarjaš, tudi ni dobro, ne. Uh-huh. Ti moraš po počutju telesa moraš delati pa ne. In veš, če veš, da je to koristen, boš delal. Če pa ne vidiš koristi, pa ne boš delal. Ne? Uh-huh. Vse je težko, vse je zelo težko. Jaz zdaj sem bil na zadnji pljučnici, rekel, da se pa ne bom pobral. Ne? Tlele vidim. A je bilo to po Egiptu? To ni bil Egipt kriv. Ne, pa pravim, je bilo to po Egiptu. Po Egiptu je bilo. Torej po dopustu, prijetnem dopustu. Ne? Ja, to je bilo po Egiptu, to je bila ženina želja, da gremo. Ne? In rekla, 30 let me je prosila 5 gramov, pa gremo. Mava res rekel, ne, gremo. Ne? Po Egiptu smo imeli pa mi srečanje, 14 dni potisni, iz bivšimi sodelavci Vjatorja. Ne? Uh-huh. In to je bilo v zaprtem prostoru, bilo je vlažno vreme, 20 ljudi, ko bi rekel, v kumi v spodi, ne? Uh-huh. Nekaj na tako gostostilo na Dolenjskem. In je bilo vse v redu. Jaz spil sem 2 pira, mrbi cel večer, ne? Maj pojedel pa to. Pridem jaz domov, naslednji dan, to je bila sobota, nedelo je bilo še v redu, v ponedeljek zjutraj grem na kolo, naredim tam 20 km, 22,
Pa grem še na pilates k ščirk, ne. Tist pilates eno uro odbijem, zvečer se pa začeli pa pojela, ko pa to zdaj? Pa to, mater so, nekaj so ljudi za biti, ne. Jaz vzamem medrol, ga imam doma, na zaupaj na zdravniku, ga imam doma za tiste hude trenutke, drug dan zjutraj, po slabi pokličem dol ambulanto doktor Novaka, nič meni hoditi kar v laboratorij, ne. Gremo v laboratorij, me pokliče čez dve ure prav, v apotek imaš antibiotike. Če ok, na robe poklič, do zdaj delamo, če ne, pa urgenco. Jaz sem do takrat ni bilo nič, pa se je pa začel, pa nisem več mogel kamer. Pljučnica? Dihajna ni bilo, ne, pljuče so bite. Jaz pokličem dol, priletijo gor prc, ker poznajo me, so prli zdaj iz urgenco, pa so me v Trbovlje pelali vsaka en čas, trbovski bolnic, kako so me obravnavali, a veš, res. Sem bil prav zadovoljen pa presenečen, v pozitivnem smislu, ne. Ja, in pa tako bilo, no. Traja. Pa je pa trajal, 14 dni sem bil na kisiku, ne. In pa sem jaz videl, kamer nismo prišli, dovalo klir pa nazaj. Pa sem počival vmes, če sem kjo v rokih imel 2 kile, sem že počivati mogel, ne. No, zdaj sem pa že prišel na maksimalno 39 kilometrov. S kolesom, ne? Z biciklom, tako gor v hrib prst, na Europark, pa do Znojil, na postajo, gor do Lok, do Kisoca, do Sašota, do Sina, pa domo. Tako da gre, ne? Gre, ja, pa elektrobicikl, res je, ne, vse ti pomaga, 30% ti sigurno pomaga, ne. Tako da se ne date, ne? Kjer prav, kjer počiva rusta, ne, revi. In za rusta še niste, ne? Zgleda, da še nisem, no, mobil. Čeprav ni pa užitk, no. Ni pa užitk. Dihanje ni. Da se moraš skozi boriti, pa za tiste litre zraka, kjer ga dobiš, 2-3 litre, ga pri enem vdihu daš, je to... Sam zdravniki me kukor pohvalijo, ne, pulmologi. Vse pa kolikor vem, ne, počasi slišim na Rogli, kar dobro počutite, ne. Ja, sem... Tudi ne. Sem len za gorjet, ne. Kar sem predal, zadevo, ne prodal, predal. O kickboksu govoriva, oziroma pondokvano v klubu, aj kako? Ne, predal sem vikend. A, vikend ste. Tisto je moj vikend, gole, vidiš ga. Lep. Ja, tisto ga sem predal sinu. Tako da sem jaz klošar zdaj. Hčerka ima pa hišo. Aha, tako da... Jaz sem brez donc. Sam imam oba rad, oba me spoštujeta, oba delata, ne sam mene, oba, tudi ženo. Mogoče ženo še bolj kot mene, ampak nisem nič ljubosumen na to. Ne? Ne, zakaj pa? Zakaj pa? V glavnem, kimono dateš kdaj gor? Ne. Ne, tis pa ne, ne. Kimono imam jaz tamle 50 let starega, kjer sem ga še gor dubil. Štikan moj ime gor, pondokvan, črna kimona tamle leži, s nekaj tem, to je pa zažgalj. A tako je? Tako je, ja. Torej, krematori želite? Ja, tam je najbolj zihar, ne? Najbolj zihar. Pa me rastrijo se v porogli, pa je stvar rešena. Aha, tako je, ta želja. Ne, žela, sam nismo še o tem govorili. Niste še, zdaj so slišali, ne? No, jaz upam, da je še dolgo nov prišlo do tega. Lojz, hvala za vse, kar ste povedali. Prvega se še spomnite, ne, intervju. To je bilo... Kelnu, ne, če se namotim. Prvi bil v Kelni, v Nemčiji, ja. Ta ste pa rekli, da je zadnje, kako? Danes je pa verjetno zadnje. Prvi v Sloveniji bil pa od... Tatjane Pircovo. Zagorjanka, ne. Prašič. No, tist mi je bilo veselo, ko ste rekli, verjetno je zadnje, ne. Torej, ni nujno, da je zadnje, ne. Hvala. Ni nujno, sam verjetno z roku ne bo več, ne. Ja, bolj je. Še tale z roku je nekje, kaj pa vem, podarjen od tvoje strani. Jaz si ga nisem zaslužil. Da smo slišali vašo življenjsko zgodbo. Hvala, vam pa tudi hvala za pozornost in srečno. Tudi tebi hvala za vse skupaj, ne? Ponedeljek
je dan za reporter. Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse.